Peter, druga samostojna tekma na kmetu Rogaške, drugi poraz. 35-36 minut dobre igre, ni bilo dovolj za premagati močno ekipo Šentjura. Vsekakor prve čestitke Šentjuru za zmago in za vrstitev v Ligo za prvaka, zaslužili so si. Danes dejansko premalo koncentracije v ključnih trenutkih, takrat, ko se je tekma lomila, smo dejansko odpovedali. Premalo bili agresivni in dejansko Šentjurčani pokazali, kako se igra košarka, kako se igra v napadu in nam zadali eno, kako bi rekel, eno lekcijo. Pa vendar ta poraz v solidni predstavi ni tako boleč, kajti Šentjur je v tej sezoni že pokazal, da je boljši drugačno. Dobro, dejansko pokazali so že četrtič, ampak to so malenkosti, to so 3-4 žoge. Odločijo. Dejansko je, da je tudi to, da ekipa Damjana Novakoviča ima neko kontinuiteto v napadu, kontinuiteto v obrambi in to se pozna skozi igro. Peter, kaj se daj? Ponedeljek pripravljajo za drugi del sezone s tabo kot prvim trenerjem ali prihajate? Do tega bo treba počakati do ponedeljka. Sigurno bo verjetno nek drug trener. Jaz se postavljam na mesto pomočnika. Kdo je pa ta trener pa za ponedeljek? Tu ostajaš kot trener oziroma kot pomočnik v članske ekipe in pa kot vodja naše selekcije? Tako nekako se bomo dogovorili, ja, pomočnik in vodja naše kategorije. Obstanek verjetno ni prišli v osmi zmagi, vendar bi bilo lepo boljše zmagovati tudi v drugem delu sezone. Ja, sigurno se je treba vse z igralci postaviti nek nov cilj za pravo. Dobesedno, sezona ni tako slaba, ampak manjkajo ti detalje, manjkajo te tekme, takšne kot je danes, ko odločajo 2-3 žoge in kontinuiteta nam manjka, neka konstantna igra in to se dejansko pozna, da ne potegnemo teh zmag.